Kar pridnat. Vine je sestavil spet novo Scanijo in to moramo iti pogledati. In sva imela kaj videti. Scania 143 M500 sva ravno še ujela, preden jo je čez 2 dni odpeljal nemški zbiratelj. Ste kdaj doživeli, da bi vas pri pospeševanju s tovornjakom prilepilo v sedež? No, sam sem na to moral čakati do 63. leta. Zdaj mi je kristalno jasno, zakaj imajo 8-valjne Scanije toliko oboževalcev. Vozil sem že 770 konjsko kraljico, a s priklopnikom in skupno maso 40 ton. Bilo je doživetje, saj velike teže tovornjak skoraj ne čuti. Ko pa sem peljal Vinetovo 30-letnico brez polpriklopnika in s 500 konji pod kabino, bojda so jih v Grčiji v konjušnico dodali še kakšnih 100, sem v živo doživel, kaj je surova moč, ki jo spremlja žlahtno rohnenje velikega motorja. Saj se spomnite Vinetove Scanije 143-420 s klasično kabino, ki smo jo vozili leta 2022. Na koncu videa je uspešen restaurator Vinko Koželj Vine povedal, da ima v ognju še drugo železo. No, to je pa zdaj moj naslednji projekt za letos, da imamo brez dela. Po letu dni, po leti 2023, je bilo stanje takšno. Vine je tovornjak že sestavljal. Pogonski sklop je bil že povezan, v kabini pa je Vineta čakalo še veliko dela. Tudi plastični deli so potrebovali še veliko pozornosti. To je kao originalni del, ne? Ta odbijač originalni, to je taka mehka plastika. Viš, tle pa še na luknje, vidiš? Tle je posvet, tle noter, ne? Tle brisalce, vidiš, to so mehanizem brisalcev, ne? To je od tega avta in je precej zrabljen, ni čudno, če več, kaj se drsa, ne se vidi, da ni samo tle noter, zračnost, ni samo tle noter zračnost, ampak je tudi tle, ne. Jaz sem vzel od drugega mojega avta, ki imam zadele, sem dal narediti nove puše noter, da bo tako brez lufta. Projekt se je zavlekel, saj je leta 2024 prišla poplava, tako da je Vine z novo starodobno Scanijo šel iz garaže leta 2024. Z njo je med drugim bil na srečanju gospodarskih vozil v Italiji. Scania povsod privlači poglede, tudi zaradi zgledno urejene notranjosti. Vine se je s to Scanijo udeležil prvega vzpona na Ljubelj. Sicer ni bil konvoj, bila pa je simpatična kolona zanimivih tovornjakov. Na parkirišču pred državno mejo so fantje parkirali.
Najprej se je Vine pred svojo lepotico postavil sam, nato fotografije z lastnikom Peterbilta Erikom Žosom in nazadnje spominska z vsemi udeleženci. Na kratek, a sladek preizkus sva se odpeljala solo, s samim traktorjem. Ja, imel kar veselo. Potegne ko oseben avto. Prav paziti moram, da ne grem čez 50 takoj. Škoda, da je na regionalni cesti omejitev 70, a ne? Ko sem zapeljal na avtocesto, me je spodbujal. Pritisne, dala, pritisne, dala. Scania do hitrosti 90 km/h kar poskoči. Omejitev 90 km/h je v tem tovornjaku zoprna zadeva. Z Vinetom sva zamenjala sedeža in v kabino je skočil kot 25-letnik. Obrnil je, jaz pa sem prisedel. Bomo šli kar s četrto z mesta, ker je avto prazen. Ima zalogo moči, smo malo v Grčiji dodali, tile Scanii 143 500, letnik 94, prva registracija januar 95, to se pravi, da je izdala stara 30 let. Prevoženih ima kar eno lepo številko kilometrov, 1 800 000 še malo. Avto smo zrihtali, smo ga obnovili, motorja nič, menjalnik smo samo predihtali. Tako da podvozje, kabina, to je pa obnovljeno. Avto se pele. Da gremo tle na avtocesto v Šmartnem. Gremo zdaj s 5. brzino, direktno. Bomo dali pa polovico 6. Tole 80, 90, direktna. Se peljemo 90 km/h pri 1350 obratih, kar je tudi za današnje razmerje, za današnje kamione kar tako, no, kar lepa številka. Armaturi so tole števci, vse tako, kot je treba. Nafte je dost, temperatura je skoraj delovna, skoraj 80. Veš, ta retarder je tudi, recimo, bolj obremenjen, bolj prijema, ne. Zdaj, če je čist prazen, to bi zablokiral, pa bi ga zasukal, ne. Koliko stopenj pa ima retarder? Ima tako, 1, 2, 3, 4, 5. Kako zavrti, veš? Seveda, do koles pride surova moč, elektronskih angelov varuhov pa ni.
Na bencinski črpalki sva si privoščila kavico. Ta možakar, ki sem ga pa jaz, on ga je kupil na Dunaju, potem je šel pa v Grčijo. Ta možakar je mu pa 20 let in ga je skozi samo vozil, od njega sem ga pa jaz kupil. V Solunu. Vine je zapeljal Scanijo nazaj pod polprikolico in sva zaključila. Že čez 2 dni je po tovornjak prišel kupec iz Nemčije, isti, ki je leta 2022 odpeljal Scanijo s klasično kabino. Pred slovesom je Vine predstavil še nov projekt. Ja, ta Scania je T model 143-420, letnik 95. V stvari prva registracija je maj 95, isto je 8-cilindrski V-motor, vse ima isto, ker je una prejšnja, razen ima ta še retarder, pa klimo, ne, to ima še. Ostalo so pa isto, kot pri prejšnji, razstavljena do prav faktorja, tudi motor, menjalnik, zdaj se pa to nazaj počasi sestavlja. No, zdaj so en material, ki se ga pripelja danes iz kataforezinga, pač to je kot ena osnovna barva, ker je pa veliko boljš, ker vse to zajame te kote noter, tam, ker barva drugače ne pride. To je, ne vem, prva zaščita, potem pa to treba malo pripraviti, pač udareniti, pa pobarvati. Te ne rabiš več nobene druge barve, kot samo fertik, končno barvo. To je tudi to vse, kovinsko, to je poj, vse ti deli, ki smo jih pač namontirali, kar je šlo kataforezo, dodalo kataforezo, kar pa ne pač si pa po osnovna barva dala gor. Kako bomo torej tale video zaključili? Preprosto. Se nadaljuje. Eno tako smo delali pred parem leti, ta je pa spet